Projekt RTM Kočevska se bo tudi letos na kočevskih šolah izvajal po ustaljenem programu. Do določenih sprememb pa je prišlo pri organizaciji seminarjev za učitelje. Vodjo projekta smo pobarali, kakšne so te spremembe in kako bodo zastavljene letošnje dejavnosti. Letos smo učiteljice že 11-tič povabili na RTM Kočevska seminar. Predstavljamo jim temo 150. obletnice srednjega šolstva na Kočevskem. Seminar je res nekoliko drugačen, ker se nam je zdelo, da po 10 letih potrebuje malo prevetritve. Zastavljen je tako, da šole letos niso vse združene, ampak smo delali za vsako šolo posebej. In tudi v tistem delu, kjer smo učiteljicam ponavadi ponudili različne delavnice, letos gimnazija in srednja šola Kočevje predstavlja en primer dobre prakse, in sicer poudarek na medpredmetnem povezovanju, projektnih dnevih in tematskih sklopih. Kako je potekal današnji seminar, kako je bil zastavljen? Ja, danes kot zadnjo gostimo osnovno šolo Obrinži. Začeli smo ob 8 zjutraj. Jaz sem predstavila vseh 12 tematskih let na kratko, namen RTM-ja še enkrat. Potem je gospod Ivan Kordiš, kustos Pokrajinskega muzeja Kočevje, pripravil predavanje o 150 letih srednjega šolstva na Kočevskem. Aktualni ravnatelj je Tomaž Markovič, je predstavil današnjo gimnazijo in srednjo šolo, katere programe ponuja, kako na njej poteka delo. V drugem delu bosta pa profesorici iz gimnazije Ana Mihelič in Mojca Adamič-Varga predstavili načela medpredmetnega povezovanja in oblikovanja projektnih dni. So bili pa tudi ostali seminarji na drugih šolah verjetno podobni? Tako, vsi seminarji so bili zastavljeni enako, razlika je samo v tem, da so pač bili učitelji vsake šole posebej, tudi zato, ker smo želeli, če govorimo o srednji šoli, to izvesti tudi v tem prostoru, da smo čim bolj avtentični, in pač tista skupina 150 ljudi je res prevelika.